Nekoč je živela deklica, ki je redila črke. Imela je 25 kletk z mrežo na vratcih in v vsaki kletki eno črko. Krmila jih je zjutraj, opoldne in zvečer. Travo je nabirala za hišo, medvedove tačke in rman pa okoli vodnjaka v kotu dvorišča. Kadar jim je prinesla hrano, so črke postale nemirne in so topotale po tleh svojih zabojčkov. Toda deklica jim je najprej očistila kletke, odprla je vsako posebej, jo pometla in nastlala nove slame. Potem je položila vanjo šop zelenja, pobožala črko po glavi, če je imela glavo, ali po hrbtu, če je imela samo hrbet, in vratca spet zaprla. Črke so se pod njeno mehko dlanjo kar upogibale od zadovoljstva in vsaka od njih se je oglasila po svoje. Kadar je bilo lepo, je deklica pograbila vsako črko posebej in jo odnesla za hišo na košček trave, ki je bil obdan z nizko ograjo. Tu so se črke pasle in skakale od veselja. Še prednje sonce zašlo, je deklica znosila črke nazaj v njihove kletke, ki so bile zdaj tako čiste kot nove. Črke so jih obkrožile enkrat, dvakrat, potem pa so se zavlekle k zadnji steni in zaspale. Spale so odprtih oči, pri tem pa smrčale, da se je vse treslo. Vsako pomlad so črke imele mlade. Dobivale so jih po vrsti, ena za drugo. Zdaj je imela deklica dosti več dela kot prej. Mlade črke niso hoteli jesti trave, niti medvedjih tačk, niti rmana. Hotele so le cvetne listke marjetic in še te nasekljane zelo nadrobno. Ves dan je deklica nabirala cvetne listke marjetic in jih seklala nadrobno, komaj ji je še ostalo časa za travo, za medvedje tačke in rman in za to, da je očistila kletke. Paziti je morala, da se ji kakšna vreščeča mala črka ni skotalila čez rob in padla na tla. Stare črke so čepele v svojih kotih in ponosno gledale mlade, ki so rasle zelo hitro. V nekaj tednih so bile godne za prodajo. Takrat jih je deklica po 10 vsak dan vtaknila v košaro, jih pokrila s prtičkom in odnesla na trg.
Njene črke so ljudje zelo cenili, zato je bila košara kmalu prazna. Nekateri so jih kupovali namesto mačk ali psov, drugi namesto stojala za rože, tretji namesto vrtnih palčkov. Dekličine črke si lahko uporabil za karkoli. Obnesle so se tudi v skupinah, kot živ napis nad trgovinami. Naprimer. In vsi so drveli le v te trgovine. Zgodilo se je, da se je kakšna črka vrnila k deklici, sedla pred kletke in se presunljivo oglašala po svoje. Deklica jo je dvignila v naročje, ji požugala in jo spet odnesla k lastniku. Rekla je: se je vrnila k meni, pa sem jo prinesla nazaj. Za nekaj dni jo morate zapreti v kuhinjo, da se navadi. Potem ne bo več uhajala. Zgodilo pa se je tudi, da je kdo sam privlekel kakšno črko nazaj k deklici in se pritožil. Ugriznila me je. Tale drobcena črka. Brcnil sem jo, kjer je renčala na moje goste, pa me je ugriznila. Ne maram je več. Ne renči, tako se le oglaša. Muca reče miau, ona pr. Tačko. Vidite, kako je prijazna? Hočem drugo črko. Vse črke grizejo, če jih kdo obrca. Če pa jih nihče ne brcne, so zelo prijazne in vam dajo tačko. Ne vse, samo tiste, ki jo imajo. R ima lepo tačko, kot nalašč za pozdravljanje. Vse življenje jo bom imel na vratu. Še nekdo? Kaj pa je narobe? Šele doma sem opazila, da ima čopko. Ja, čopko ima. Hotela sem se, zdaj pa imam š, no. Zdaj pa imam š. Vidiš, kako neznosna je. Ves čas vpije name, naj bom tiho, naj bom tiho. Hotela sem se, ker tako lepo sika kot goska. Zdaj pa imam, no. Zdaj pa imam. Na vsakogar se spravi, naj bo tiho. Doma se sploh ne pogovarjamo več. Zamenjaj mi jo za takšno brez čopke. Ta me bo spravila v grob? Ja, še v grob me bo spravila. No, vidiš jo. Toda deklica ni imela nobene črke za prodajo več in tako je ženica morala oditi s, ki je imela čopko. Ženica je zelo rada klepetala, zato je bila š kot nalašč zanjo. Nekoč je prišel starejši mož. Kaj takega se mi še ni zgodilo. 3 enake črke sem kupil pri tebi in vse 3 z napako. Nobene napake ne vidim na njih. Tudi sam je nisem videl, dokler jih nisem zvlekel v sobo in nanje postavil lončke s cvetlicami. Te črke so zelo primerne za lončke s cvetlicami. En lonček na eno tačko, en lonček na drugo tačko, en lonček na prečko med obema tačkama. Postavil sem nanje 9 lončkov, na vse 3. Zdaj pa nimam nobenega lončka več. Vidiš, kako se tresejo? Rečejo ha, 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 in se tako tresejo, da noben lonček ne ostane na njih. To ni napaka. Tudi vi se tresete, če se smejete. Rečete ha, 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 in se tako tresete, da bi noben lonček ne ostal na vas. Zdaj ste brez cvetlic, zato pa boste
No, tako je teklo življenje deklice, ki je redila črke. Nekega jutra spet nabira travo, medvedje tačke in rman. Najprej A. Kje pa je? A, kje si? Vratca so odprta. Joj, sinoči sem jih pozabila zapreti. A. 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 Toda A se ne oglasi, niti tistega, niti prihodnjega dne. Deklica še vedno nosi hrano svojim črkam, jim čisti kletke in jih boža po glavah, če imajo glavo, ali po hrbtih, če imajo samo hrbet. Vse po vrsti se oglasijo, le kletka črke A ostane nema. A. A. Kje si? A. Moja mala zlata A. Kot te nosijo nožice. Vrni se. Žalostna sem in ne morem zaspati. Deklica niti ne sluti, da njena mala A skaklja po gozdu. Nanjo preži lovec. Kakšna pečenka. Kakšna pečenka. Risanico prislonim k licu in... Čudež, zadela sva jo, risanica, zadela sva jo, moja smodnikasta puškica. Kako lepo je okrogla, ena sama šibra v nožico. Vzamem jo ven. Zdaj je dobro, ne deri se več. Na hrbtnik in da mi ne zineš nobene več. Deklica niti ne sluti, da se njena mala A stiska v lovčevem nahrbtniku in si ne upa niti črhniti. Dober večer, stara. Bog daj, stari. Si spet praznih rok. Že praznih rok, zato pa je poln nahrbtnik. Kako je rejena. Le kje si jo staknil, stari? Si jo kupil na tržnici? Priznaj, da nikoli nič ne zadeneš in da si jo kupil na tržnici. Spet trobezljaš neumnosti, midva z risanico sva jo. Pridna risanica, pridna puškica. Mene ne boš pobožala. K tebe ne, preveč si kosmat. Risanica ima gladka lička. In smrdi po smodniku. Smodnik je dišava v primerjavi s tvojim tobakom. Zabavljaš čez tobak? Zbrala bom ves tvoj tobak in ga postavila pred vrata. Če je tako, potem bom šel tudi jaz. Ostala boš sama, ženščina nesrečna. Kaj si rekel? To sem rekel kar tako za šalo. Ti bom že dala šalo. Krepko se udarita lovec in njegova žena, tako krepko, da se stresa hiša. Strese se enkrat, strese dvakrat in sune kot škrne vrata. A zleze z mize in tiho odšepa skozi režev noč. Ko lovčeva odkrije ta njen beg, je A že daleč. Lovec se prime za pipo, žena za glavo in nič drugega ne spravita iz sebe kot tole. A pa tava po gozdu. Boji se, ker je tema in nožica jo boli.
Prestrašena se ozira po sencah vej, ki se premikajo, ker veter guga drevesa. Nikjer žive duše, sama je, sama. Sence se premikajo, ona pa je sama. Čisto sama. Tedaj pa nekaj zaplahuta in reče: To ni črka U, pomisli A in zajavka. Sova jo zgrabi z ostrimi kremplji in jo odnese v svojo duplino. V duplini zevajo 3 žogaste in puhaste mlade sove. Stara jim vrže A in odleti iskat nov plen. Mlade sove so lačne in spet rečejo: Tudi to niso črke U, pomisli A. Boji se in se oglasi takole: Kakšen A, neki si mislijo mlade sove in rečejo: Kdo ve, mogoče pa ima ona prav, si mislijo sove in rečejo. Začudene nad lastnimi glasovi se stisnejo v kot dupline in ne zinejo nobene več. A zleze ven in zdrsne po deblu na tla. Steče, kolikor jo neso noge. Ko se stara sova vrne v svoj dom, jo mlade sove sprejmejo takole: Stara od presenečenja pade na tla in to z odprtim kljunom. S težavo se pobere in se ponovno dvigne k duplini. Spet od presenečenja pade na tla in spet z odprtim kljunom. Zbere v svoj pogum, razširi krila in se s težavo dvigne k duplini. Naredila bo red, naj stane kar hoče. Mlade sove so že nestrpne, kako je s hrano, in se še močneje zaderejo kot prvič in drugič. Sova pade na tla kot kamen in ne poleti več. Odšepa za bližnji grm in zleze vase. Jame premišljevati, kako čudne reči se godijo po drevesnih duplinah, in jo je strah. Vsa zasopla priteče A do skalne votline. Tako je zaspana, da kar vstopi in leže na nekaj mehkega. V trenutku jo zmanjka. Sanja čudovite sanje. Plava med oblaki, visoko, visoko nad zemljo in oblaki za bojo. Najprej največji oblaki, potem nekoliko manjši, še manjši, še manjši in najmanjši oblački. Tedaj na drobcenem oblačku, ki je zato tako drobcen, ker je zelo daleč, zagleda deklico, ki ima dirigentsko paličico v roki in z njo zamahuje. Ni dobro. Ti oblaček, sopranček, ne poješ prav. Ne A, ampak A. Višje. No? Vidiš, da lahko, vidiš tako. Zdaj pa
začetka. 3, 4. Deklica stopi s svojega oblačka, da bi stekla k A. In pade v globino. Glej, ne traja dolgo. In iz globine se dvigne velik oblak. Sredi njega pa leži deklica, leži na hrbtu, roki ima sklenjeni na prsih. Ne, ni mrtva, samo bolna je, hudo bolna od padca z oblačka. Ob njej pa čepi ogromna sova, ki zaskrbljeno strmi v toplomir. In oblak se dviga, visoko, visoko, visoko. Deček, Kaj je, deklica? si očistil kletke, Sem deklica, si nahranil črke, sem deklica, si nahranil vse črke. vse razen Nikoli več se ne bo vrnila, nikoli več. Da, deklica je v resnici zbolela. Žalovala je za črko iz prve kletke tako hudo, da je dobila vročino. Legla je v belo posteljo, tako belo kakor oblak. Za črke pa zdaj skrbi sosedov deček. Vsako jutro, opoldan in zvečer nabere trave, medvedjih tačk in rmana. Počisti kletke, položi vanje zelenjave in poboža črke po glavah, če imajo glavo, ali po hrbtih, če imajo samo hrbet. Deklica ima srečo, da ji je za soseda tako priden deček. Kaj ne, deklica? Deklica! Zelo je bolna in je zaspala. Spančkaj, spančkaj. Ta bi pa lahko že vstala. Jutro si čisti perje nad gozdom, njegovi bleščeči pogledi preganjajo temo. Tema beži, da komaj lovi sapo. Tudi iz skalne votline? Da, tudi iz nje. Ojoj, kam je sinoči legla? A, ker je bila tema in ni dobro videla. Na nekaj mehkega. To jo bo ucvrla, ko se zbudi. Zbudi se, A! Ne tako glasno. Je že prepozno.
je že prepozno. Tisto mehko, na čemer je tako sladko spala A, se prebudi, zagleda črko in položi nanjo šapo. Niti se ne more več. Ne, to ni črka. Je mnogo večje. To je medved. Toda medved noče črki nič posebno hudega. Ponese jo kočem, ker slabo vidi in si jo ogleduje natanko in strokovnjaško. Na koncu reče. Seveda nima prav, reči bi moral, pa ni ravno strokovnjak za črke. A ostane pri njem, drugega ji ne kaže. Če se odtihotapi z jase, jo medved brž pograbi in potegne nazaj, hoče, da se z njim igra. Prevrne se na hrbet in A mu mora skakati po trebuhu. Takole. A je utrujena in tudi ranjena nožica jo boli. Skoči z medveda in jo ucvre v gost. Medved se zapodi za njo, jo ujame in jo zvleče nazaj pred votlino. Prevrne se na hrbet in A mu mora spet skakati po trebuhu. Takole. Potem pa se medved upeha. A skoči z njega, jo ubere v gost in teče, da se kar kadi za njo. Medved se kmalu prebudi, pretegne se, pogleda okoli sebe in pogreši črko. Joj, je dogoten. Preiskuje vso bližnjo in daljno okolico, išče. A je ne najde. Žalosten leže pred votlino. Kdo mu bo zdaj skakal po trebuhu, ko se je ravno navadil? Napne možgane, napne jih še bolj, in ko jih napne tako hudo, da bi lahko brenkal nanje, se domisli. Steče v gost, podre dve veliki smreki. In eno majhno. Iz njih po spominu se stavi A. A ker ima slab spomin, je črka močno vegasta. Nasloni jo na drevo, leže na hrbet in čaka, kdaj mu bo začela skakati po trebuhu. Toda A iz smrekovih debel se ne gane. Medved jo dregne. Nič. Dregne jo močneje. Nič. Zdaj si reče 1, 2, 3 in jo dregne pošteno. Ogromna A zaškriplje in se prevrne na medvedovo šapo. To je bilo prvič, da je kakšen medved rekel A. Ušla je! Rekel sem, da je v kolimo reve! Punčka še teče za njo! Teče!
Naprej. Dober dan, dober dan, dober dan. Dober dan. Slecite se. Vsi. Ne vsi, samo A smo prinesli k pregledu. Naj sede. Sedi, ne boj se. Odpri usta in reci. Odlično. Še enkrat odpri usta. Še bolj. Izvrstno. Aha, vidim, ranjena v nožico. Malo bomo namazali, malo zavezali in A bo spet čila in zdrava. Je dobro, A? Naslednji, prosim. B. Naj se sleče. Ne, šalil sem se. Ne poznam šale, sleci se, odpri usta in reci. Be, A. be, Dobro me poslušaj. A. Aha, vidim, rad nagaja. Zdravilo. 3krat na dan, 2 po zadnjici, pok. Nisi prej rekel, da si B. Tako je A prišla k otrokom, kjer se ji dobro godi. Je le najboljšo travo, najboljše medvedje tačke in najboljši rman. Ima pa tudi polne roke dela. Otroci so jo odnesli v glasbeno šolo in tu jo uporabljajo za uglaševanje glasbil. Zdaj pa 3, 4. Zvečer je A tako utrujena, da zaspi kar na stolu, na katerem je sedela med uglaševanjem glasbil. In sanja čudovite sanje. Plava po zraku, okoli nje pa niso oblaki, ampak glasbila. Začno igrati najprej največja, potem manjša, še manjša in najmanjša. Na drobceni violini, ki je drobcena zato, ker je tako daleč, zagleda deklico z dirigentsko paličico v roki. Ni dobro, niste uglašeni. No, klavirji A. Basi A. Viole A. Violine A. Tri, štiri.
peva. Kdo je pel? No, kdo? Ne vidim dobro, vsi ste tako daleč. Moja mala zlata, čakaj, pridem k tebi. Glej, ne traja dolgo in iz globine se dvigne velik bas. Na njem pa leži deklica, na hrbtu, roki ima sklenjeni na prsih. Ne, ni mrtva, samo bolna je od padca z violine. Ob njej čepi ogromen medved, ki zaskrbljeno strmi v toplomir. Bas se dviga, dviga, dviga. Visoko, visoko, visoko. V resnici pa je deklica še vedno bolna, ker ne more pozabiti na A. Tudi sosedov deček je še vedno pri njej, nosi ji zdravila in skrbi za črke. Deklica ima srečo, da ji je za soseda tako priden deček. Kaj ne, deklica? Deklica! Zelo je bolna in je zaspala. Spančkaj, spančkaj. Ta bi že lahko bila pokonci. Jutro si je očistilo perje in z bleščečimi očmi pregnalo temo iz glasbene sobe. Ojoj, ojoj, še vedno spi kar na trdem stolu. Zbudi se, A! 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 A se preteguje, glasbila pa se medtem uglašujejo sama od sebe. Nikjer še ni učencev, nikjer učiteljev. Najboljši čas za beg. Torej, zdaj ali nikoli. Sprevod glasbil pred mojo votlino, mrmra medved. Saj to ni mogoče. Tako rad ima glasbo, pa še nikoli ni videl čudnih živali, ki dajejo od sebe tako lepe glasove. Joj, kako lepe glasove. To je bilo drugič, da je kakšen medved rekel A. Od ganotja mu solze stopijo v oči. In ko se spet posušijo, zagleda črko. Kako si želi, da bi mu skakala po trebuhu. Takoj jo mora imeti. Ta nerodna A iz smrekovih debel mu je padla na šapo. Ona mala pa skače tako spretno. Za njo, za njo. Zgrabijo, zgrabijo, si dopoveduje medved. Toda klavir, ki je zadnji v vrsti, se mu ne umakne s poti. Medved se hoče preriniti mimo njega, a klavir dvigne pokrov, da je videti, kot bi zinil krokodil.
Medved se previdno umakne, klavir lahko pokrov spet spusti in mu priščipne kremplje. Ne, počakati bo moral ugodnejše priložnosti. Kdo nekaj me budi sredi belega dne, se sprašuje sova in mežika, ker je navajena samo na temo. Ali slišim prav? Tista mala smrklja, ki mi je tako spridila otročat, da moram spati v grmu namesto v duplini? Zdaj jo ujamem, zdaj je po njej. Toda violina tako hitro pleše okoli A, da se ji sova niti približati ne more. Oko mi lahko iztakne s tistim lokom, si reče. Že tako podnevi ne vidim nič. In plahuta nad četico in prežina ugodno priložnost. V solati je preveč tega smrdljivega česna. Česen je dišava v primerjavi s tvojim tobakom. Spet zabavljaš čez moj tobak. Zbrala bom vsta tvoj tobak in ga postavila pred vrata. Če je tako, potem bom šel tudi jaz. Ostala boš sama, ženščina nevarna. Kaj si rekel? To sem rekel, kar tako za šalo. Ti bom že dala šalo. Krepko se dajeta lovec in njegova žena, tako krepko, da se trese hiša. Strese se enkrat, strese dvakrat in sune kot škrne vrata. Slišiš, stara? Sej to je tista reč, ki sem jo včeraj pognal šibro v nogo. Zdaj pa poveljuje četi nekakšnih glasbil, enemu medvedu, eni sovi in niti ne šepa več. Naravnost sem gredo. Kaj pa zdaj? Ti podaj povohati medvedu. Videl boš, kako ga bo vrglo v znak. To ti bo dokaz, da tobak smrdi in da imam jaz prav. Medvedu? Da sem. Medo, vohaj. Toda medved sploh noče štrbunkniti na tla. Pipo iztrga lovčevi ženi iz rok in jo jadrno požre. Vsi strmijo van kot ukopani. On pa se samo potaplja po trebuhu in se izpove takole. To je bilo tretjič in zadnjič, da je kakšen medved rekel A. Zdaj se mirno obrne, kot da se ves čas hrani samo s pipami in odhlača v gost. Boš še kdaj rekla kakšno čez moj tobak, stara? Ne, stari, ker si ob pipo. Na ženi sovo na živce mi gre. In jo naženeta. Potem se objameta in ne moreta verjeti svojim očem. Mala A in velika glasbila, da celo klavir se dvigujejo proti nebu. Nenadoma nimajo nobene teže več in se dvigajo kot balončki. Poglej, stara, če bi prej vedel, kako lep je svet, ko se objameva, bi ti nikoli ne rekel žale besede. Tudi jaz ne, stari, tudi jaz ne. Poslušaj. Plavajo po zraku in igrajo. Nenadoma se jim pridruži majhna violina, ki je le videti majhna, ker je zelo daleč. Na njej stoji deklica, ki zamahuje z dirigentsko paličico.
dobro. Kdo pa je tako lepo pel? No, kdo? Moja mala zlata se je vrnila. Počakaj, pridem pote. Deklica pada v globino. Pada, pada. In pade na posteljo. Na belo posteljo, belo kakor oblaček. Odpre oči in začudeno pogleda okoli sebe. Nikjer ni medveda, nikjer sove, ki bi zaskrbljeno strmela v toplomir. Potem se pretegne. Lahko se preteguje, ko je že sinoči napisala domačo nalogo. Enkrat vso abecedo in 100krat A. Hitro se obleče, vzame košarico in steče na dvorišče, da nabere trave, medvedjih tačk in rmana za svojih 25 zajčkov.